Разгани се, жено! Не бомо чекали до ютър. Яс не морам. Нове хлаче имам. Мама бля худа, че би замазал. Рива! Миха, сти сплохвън. Змирил шеста мами намаза. А де изрини се, жигор, мамо? Пуста ме, но! Пуста ме! Пуст га, пипи, грем аз. Не, яс грем. Ja, kaj bo s tabo, mami in sinek? Še včeri si se hvalil, danes imaš pa že polne hlače. Zgin domov. Pa poglej, če imaš kaj mlekca v steklenički. Pa dudkov mi. Andrej, če kdo pride, zažviž gaj. Tako mejhen mihec, pa tako velik trebo. Se s takim špehom res ne moraš gor. A ne bilo boljš, če bi mi zare prosil kot pa? Zaradi teh dilc, ne nor dojenček. Ne, ne, Mihac, umazal se boš, pa pretežko je zate. Ampak jaz... A če boš lahko prišel v naš disko? Seveda, Miha, če boš lepo prosil, boš pa lahko kdaj pometel. Tako, tovariši in tovarišice, zdaj pa še zadnja točka. Disko! Mir, mir! Torej, naši otroci bi radi imeli v kleti prostor, kjer bi se lahko zbirali in imeli svoj klub. Kakšen klub? Kakšen klub smo pa mi imeli, ko smo bili otroci? A reč ga ne rabijo. Same neumnosti moramo čeli v klubu. Moje muže ne bom. Fanti, v disku se pogovarjajo. Moramo, da nimajo nikjer prostora za igro. Zbirajo se po hodnikih in po stopnicah, kar poglejte, kako je že vse zamazano. Mislim, da bi bilo pametno, če jim pustimo. Bomo vsaj vedeli, kje so. Sem proti, kaj bi zdaj sredi poletja rinili v klet, v tisto vlago. Še jeti, ko bi si nakopali. Se boš ti nakopal, ko te bo mal. Predlagam, da glasujemo. Jaz sem proti. Nič ne bodo delali, tovariši. Premislite, ali naj se igrajo na cesti? Ja, kdo pa jih bo poslušal? Jaz že ne. Preden se bodo zmenili, bo naš disko že postrihal. Gremo. Glejte, za resno stvar gre. Dajmo, prespimo jo še malo. Prihodnji teden pa se dokončno odločimo in pogovorimo. Tako, zdaj pa hvala lepa za udeležbo in nasvidenje. No to pa res prosim, brez razborjanja, brez razborjanja. Zdaj smo vendar ljudje, še nismo otroci. Kakšen cirkus pa je tole? Tovari hišnik, ali niste na sestanku? Kam pa noste tole kramo? Kje ste pa dobili vse to? Veste, mizarjevi šup. Veste, v šoli imamo tehnični pouk, pa so nam naročili, da moramo tudi doma kaj narediti. A disko? Ja, veste, za šolo. Kaj pa mizar rekel? Nač, nač. Vse vidite, da so same stare letve, sami odpadki. Če mizar kaj ve za te ledile, dam brke stran. Aj, padu na pinta, a?
Tisti papir in steklenice odnesite na odpad. Če bo slučajno, treba plačati dile. A misliš, da ve? A ima spet polne hlače? Precej se je nabral. A bomo tudi od tega ves denar taknili za disko? Lahko bi si poroščil tudi kakšen sladoled, ne? Moč, dojenče. Če hočeš, biš v disko, je tamle metla. Bo to dosti velik za polico? Bova videla. Dobar bo. Pa ta gramofon. Brigi se za metlo. Ti, pa misliš, da bo kaj s to škatlo? Brez skrbi, Bob vse to zna. Pa bo hotel? Ah, se veš, da je nor na tehniko. Čim vidi kaj starega, pa že popravlja. Mislu, kaj če bi poskusil še z benzinom? To je stare šole avto. Ne pele brez benzina. Pri nas benzin ni zastoj. Kaj pravite? Kaj pa denar za benzin? Odajte, odajte. Že tako sem vam dal preveč denarja. Vse ste mi vzeli vse, kar sem imel. Adijo. Gledajte, kakšna stara škatla. Poglejte, bo. Je bo, pa imaš avto.
tvoj? Prima. Kaj, fanti, vam je všeč? Je! Ste se ga nagledali? Smo! Dobar, potem pa ven. Gremo. A se ne bomo nič pilali? E pa kaj misliš, da je bencin zastojn? Gremo, gremo, gremo. Dejmo, dejmo! Pa se je tudi moj denar zraven. Tistih par dinarčkov bo že dobil nazaj, pet, pet. Važič. Moj očka pravi, da lastnik avtomobila sploh ni več lovk, ampak je sam del avta. Andrej, a se ti ne zdi, da ima malo prepolne gume, a? Čuden fant je, kaj? Nikjer oblačka, dež pa kar pada. Čaki, Bob, le čaki. Kaj pa spet imate? Bob, vse ti bi bil pameten. Pipi, ti pa gor. Mama. Kosilo je na mizi. Boste vidva odpeljala tole kramo, ne? Bova. Popoldne se vidimo. Tam, ko zmeri. Lepo čakaj, Bob. Tu mi bo še plačal. Ste jo videla? Tista z dolgimi temnimi lasmi je Bobova. Boba čaka. Potem, ko bo pa prišel, bo pa tako začudena. S prijateljico sva prišle. Na zrak. Tako je lepo tukaj. Ne bo ga čakala. Kako boš pa to naredil? Le noč ne skrb, Mihec. Vse boš videl. Če se moški lotimo neke stvari, nam to uspe. Tle me počakta, pa boste videla. No, kaj zdaj hočete? A kaj bi želile? Se nismo nič naročile. Potem pa naročite zdaj. Tukaj sem zato, da strežem in nimam časa, da bi ga zapravljal z vami. Potem pa prineste dva soka. Pa malo lepše se lahko obnašate. In lepše naj se obnašam. Spoštovane dame, želim vam kar najlepši dan. Morda bi kaj naročile? Mislim, da smo že naročile. Dama se seveda šali. Komu naj bi naročile, če samo jaz strežem tukaj? Smrkavc. Ta si pa preveč dovoli. Gremo. Kaj pa počneš v tem suknjiču? Nič, stric. Res nič. Samo slačem ga. Zdaj pa že tečem. Plaži, Pipi! Prav ta je bil. Od kdaj se pa moj bratec uči za natakarja? A te šef kdaj zlasa? Doma bova pa do kraja obračunala. A je res tvoj brat? Na žalost.
A ne bo teko za nam? Dej no, prav lupsimo, ne? To mi bo plačal. Še žal mu bo. Že imam idejo. Kakšno? Ah, tle pa že ne bom razlagal. Gremo domov. Miha, če boš narabutal slive, ti jo pa povem. Kdo bo prvo? Miha! Oče, kaj mi nek hoče? Vse me nikdar ne kliče. Miha! Kaj je? Kje pa si? Tukaj. Pridi sem. Miha, midva z mamo greva v kino. Sam boš doma, veš? Ja, očka. In Miha, da ne boš napravil kakšne neumnosti. Drži? Ja. Še tole, Miha. Ne deri se na ves glas, kadar rabutaš. Očka, ves se nisem rabutal. Ja. Samo malo sem pogledal. Že prav, že prav. Saj sem videl, da si samo gledal. Adijo. Kaj je, Miha? A ti oče obljubil, da se bota zvečer srečala tvoja rad pa njegov pas? Moč, Andrej! Dej, Tamir, tle imamo zdaj bolj važne stvari. Moj očka je sila, da veš. Jasno, da je. Zdaj pa poslušta. Moj dragi bratec Bob bo še obžaloval, da se svojo škatlo bahatle okrog. Moj načrt je takle. Veš, Bob, doma mi sploh ne dovolijo, da bi šla s tabo, pa z Juretom in Bebo na dopust. A kaj, jih res ne moš prepričati? Ja, vse sem poskusila. Pa kaj ko? Škoda, ne? Pa sem mislil, kako perfektno se bomo imeli. Pa še tole staro škatlo sem si nakopal na glavo nalaž za to. Vse žepe sem spraznil, da sem zbral dovolj drobiža. Pa moje tudi. Prav je zime, da me mami in očka ne pustita. Ima me, da bi kar ušla nalaž, pa ne gresta sama na bled. A veš, da ni slaba misel? Kako to, da se nisem že prej spomnil? Že, samo da to ni mogoče. Zakaj ne? Preveč se bojite za me. A ti bo ki dolg čas? Zakaj pa imam limuzino, a? Prišel bom za teboj. Postavil si bom šotor ob jezeru in stvar bo urejena, okej? Okay? Perfektno, bab, sila si. Vedela sem, da si boš nekaj izmislil. Ti zdaj je prilika. Andrej, dej celko. Če ne zalot? Tiho, ne zmer se spet. Zdaj ni čas za to. Do zadnje kapljice.
prav zanima, kako se bo zdaj postavilo pred damo. To bi tudi jaz rad videl. Sej boš, tam les grmoja. Gremo. Mislil to, da ni nevaren? Ah, dej no. Sej smo mu samo spraznili rezervoar. Sem mislil... A, da smo mu potaknili peklenski stroj. Ne, no. Mislil sem, če nas ne bo po gruntu. Seveda, Mihac. Takoj bo na te pomislil, ko si zmeri tako korajžen. Gremo. A me boš res prišel obiskat? Brez skrbi, ga bom že navadil manir. Prav takrat me pusti na cedilu, ko je najmanj treba. Fantje, gresta? Joj, spomnil sem se, da mogo biti že doma. A moraš še napisati domačo nalogo? Ja. Ne, še so počitnice. Očka pa mamica gesta v kino. Pa moram biti doma, ne? Pozga, se viš, da je že mokar. Ja, pa vrata zaklen. Bob bo podvijal, ko bo zdel, da smo spil bencin. Samo nisem jaz. Pober se, dojenček. Ti, kaj misliš, koliko konj ima Bobo v avto, a? Mislim, da je ga. Pa si prepričan, da je konj. A te natakar spet zavrkava? Nej, kriziva, bo že doma videl. Kaj tvoj avto ne gre brez bencina? A tako? Barabe! Čaki!
Pihi! Kaj pa je, kaj se pa dereš? Bob je znaru, ubit hoče Pipija! Prava škoda. Fant pusti ju, to je družinska zadeva. Čakaj, fant, nobenih šal. Dokler sam jaz tu želje. Ari, hišti, pomagite! Pusti ga, no! Ti se pa ne deri, sej! Kdo to pa poslušal? Mir, no! Mir, sedi! Derete se kot žovni. Se sploh ne vem, za kaj gre. No, kaj so ti naredili? Bencin so mi stočili. Je to res? No ja. Ono se pa polil, ne? Aha. Je to res? Ja. A, tako. Prav. Kriva sta oba. Se ga nismo stranzli. Tukaj je, v kanti. No, če si ga znal izprazniti, ga pa še natoči. Alo, kaj še čakate? Ampak pasta! Hvala, tovariš Hišnik. Počakaj, nisva še opravila. Tudi ti moraš dobiti svoje. Veš kaj, fante boš naložil v avto, pa gremo na izlet. Ampak no, se vidiš, da jih bo drugače še razgnalo. No, prav, če vidko mislite, ampak zaslužijo pa ne. Že dobro, že dobro. No, počakaj, fant, no, kaj pa jaz? Halo, notar. A se bomo pelali? Ja. Ne, Andrej, prima! O, la, na zadnji sjedeš, otroc morajo sedeti zadaj. Opa, gremo, čepa! Počakajte! Počakajte! Še mene vzemte! Spet na noter, Mihac, no. Ej, Mihac, ej!